Slovenijo 2012-2015, koalicijske pogodbe o sodelovanju v vladi Republike Slovenije za mandat 2012-2015. Preden pristopimo k podpisu, bi se medije želela opozoriti, da bo po podpisu izjava za medije 10 minut po zaključenem podpisu v novinarski sobi 117. Zdaj pa prosim predsednike strank, podpisnic koalicijskega sporazuma, da pristopijo k podpisu. Thank you.